Danes je čas za nov WordPress na svet in danes ti pokažem, kako lahko v WordPressu dodaš novega uporabnika. To pride prav predvsem takrat, ko želiš omogočiti dostop nekomu, ki bi ti ali urejal spletno stran, dodal nove vsebine ali kaj podobnega. V teh primerih nikoli ni fino, da deliš svoje uporabniško ime in pa geslo. Namesto tega raje narediš uporabnika in mu določiš, kakšno vlogo ima na tvoji spletni strani. In to lahko narediš čisto enostavno z nekaj kliki, ki ti jih zdaj pokažem. Najprej v nadzorni plošči klikneš na uporabniki. Tukaj imaš seznam vseh uporabnikov, ki imajo kakršnekoli dostop do tvoje spletne strani. Klikneš na dodaj novega, torej novega uporabnika, upišeš uporabniško ime in pa elektronsko pošto, po želji pa potem še ime, priimek, spletišče, potrebno seveda tudi geslo in pa fino je, da uporabnika tudi obvestiš po elektronski pošti, tako da ti predlagam, da to ostane obkljukano. Na to pa je, kaj je zelo, zelo pomembno še, je, da izbereš vlogo. Torej na spletni strani lahko imajo uporabniki različne vloge. Lahko je naročnik, lahko je sodelavec, lahko je avtor, urednik ali skrbnik. Zdaj, če želiš, da ti nekdo ureja spletno stran, ima dostop do celotne spletne strani, potem zbereš pač skrbnik in dodaj novega uporabnika. Zdaj, več o teh vlogah, kakšne vloge imajo, bom napisala pa še spodaj. In to je v bistvu vse. Tako zdaj dodaš novega uporabnika, ki lahko ureja tvojo spletno stran in ko ne potrebuje več dostopa, ga lahko enostavno izbrišeš ali mu zmanjšaš vlogo oziroma zmanjšaš dostop. To pa je vse. Če so ti video všeč, klikni en like, naroči se na kanal in se vidimo naslednjič. Čau!